Dober dan in lep decembrski pozdrav v naši oddaji za zdravje. Prav o tem, kako lahko krepimo naš imunski sistem v mesecu decembru, bo danes govorila Erika Brajnik, priznana naturopatinja. Obiskali smo jo v njenem naturopatskem centru Saeka v Ajdovščini. Erika, december je tu. To pomeni v večino domovih polne mize sladkarij, piškotov, potic, alkohola, sladkorja. To pa ni dobro za telo, kaj ne? Veseli december je v Sloveniji veseli december. In to je taka navada, ljudje si dajo duška, več ko je recesije, več ko je pritiska na delovnih mestih, bolj rabiš izpušni kanal in ta veseli december pride ko zanalašč, ne. Cele mesta v mestih so te stojnice polne seveda teh kuhančkov in teh raznih dobrot, potica v Sloveniji ni decembra brez potice, ne, povemo si po pravici. Zdaj, tako je, vse v redu in prav, samo je treba delati z glavo, je treba zadevščine prelisičiti. Mi imamo možgane in zato jih moramo tudi uporabljati, sebi v prid. Tudi če cel svet govori drugače, navade so take, da recimo nekdo reče, zdaj pa pride veseli december, to so žuri, so te zaključne v firmah, vsakekrat, ko prideš na obisk, ti ponudijo seveda potice, piškote in vino in kuhano vino in ne vem, medice in še vseh sort stvari. In tako ne moreš reči ne. In to se kar vleče. Tako da dejansko nekateri rečejo na koncu, hvala Bogu, da je konc, ker ne morem več. In se cel januar zbujaš zjutraj utrujen, zabuhu, ko pretepen celo noč, da bi te tolkli, brez energije. To je pa sad tistega, kar smo delali decembra. Tako da lejte, se ne zrediš od 1. do 30. decembra, ampak se zrediš od 1. januarja do 30. novembra. Ne? Tako nekako, dajmo si predstavljati zadevščine. Ne? En mesec ga lahko mi dejansko prelisičimo. In sicer tako, da, zdaj vam bom povedala nekaj iztočnic. Torej, pride dan, ko gremo, ne moramo biti asocialni, gremo na obisk, en piškotek bomo vzeli, en kos potice bomo vzeli, eno tisto kozarc vina bomo že spili, ne bomo pretiravali. Zelo pomembno pa je, da drug dan si pomagamo tako, da recimo pojemo zajtrk dosti sadja. Po zimi narava nam da manj svežega sadja, nam da, bolj imamo recimo kuhano, lahko imamo za zajtrk kuhana jabolka, zelo dobra za s cimetom, sploh kuhar zebe. Tisti, ki so bolj vroči, ki jim je toplo in ki recimo imajo pa težave z odvajanjem blata, pa bojo lahko komot jedli tudi svež kivi za zajtrk. Recimo, da imamo dosti sadja, da čez dan pijemo dosti sveže limone, limonade, to nam bo tudi zelo dobro delo, in da spijemo dosti kurje juhce. Kurja juhca nam krepi pljuča in srce in nam pomaga s tem, da se znojimo, kadar jo pojemo, da se znojimo, da odvedemo iz telesa toksine. Absolutno. Tako da dan po recimo temu dan, ko smo pretiravali z hrano in pijačo, da se držimo tega, pojemo veliko sadja dopoldan, pojemo veliko zelenjave popoldan in te kurje juhce. Zelenjava je lahko kuhana, lahko surova, kako nam najbolj paše. Zelo dobra recimo je blitva, sploh tisti, ki imajo težave z urogenitalnim delom, mehur, prostat ali karkoli, je, da kuhamo blitvo, pojemo blitvo recimo z jajcem v solati, ma tudi popijemo vso tisto vodo, v kateri se je kuhala blitva. Zelo razkuži mehur in to je zelo dobro tudi potem noči te veseljačenja, ne. Zdaj, dosti ljudi, kadar pretirava z pijačo, bolj kot z hrano, ima drug dan slabo vest. Ne, to je tudi dostim ljudem zelo znana zadevščina. Zelo pomaga Bachova cvetna esenca krep apple. Krep apple očisti telo umazanih misli. To pomeni misli, da si manj vreden, da si slab ali karkoli. Ne samo. V dostih centrih po Evropi uporabljajo to za proces čiščenja organizma. Tako rečemo, ob kemoterapiji se lahko to daje, zato da se telo lažje čisti. To se da noter v kozarec vode in se pije čez cel dan, se daje po 3 kapljice, kar čiste esence.
in se da noter in se pije čez cel dan. Lahko, kadar izvajamo kopel iz preslice, iz njivske preslice, damo 33 kapljic noter v kopel, favoriziramo proces čiščenja telesa, predvsem pa ne bo te slabega občutka, te slabe vesti. Slabe vesti. To je zelo pomembno za slovenski prostor, ta esenca, zato ker nas duhovno okrepi. Zato ker tako dejansko vsak narod ima svojo šibkost. Slovenski ima tisto nizko samozavest, po pravici povedano, in zato potrebuje toliko več dodatka v smislu alkohola, ker dvigne momentalno samozavest, ampak dejansko je treba delovati malo globlje. Če bomo mi to delali, se bo pol zrcalo na naše mlajše generacije in se bo podoba naroda okrepila in bo pravilno zasijala in zaživela. Slovenija raste, dejansko tudi v Evropski uniji je država, med katerimi se dosti razvija, v Ljubljani, Maribor je dosti novosti, dosti turistov, dosti vsega. Slovenski narod, ki je dejansko nastal iz hlapčevskih temeljev, iz kmečkih vrednot, mora se zavedati svoje zgodovine, ampak jo mora pravilno smisliti, dograditi in okrepiti in ojačati, da bo dejansko zasijal v najboljši luči, zdaj v tem primeru leta 2020. Erika, torej december se da lepo preživeti, tudi s tvojimi nasveti iz tvoje knjige. Mislim, da imaš prav jedilnik opisan. Ja, tle v knjigi tukaj, naturopatski nasveti in recepti, imamo na strani 109, imamo dejansko celo poglavje, kako preživeti veseli december, pravila in dejansko jedilnik priporočeni, kako ukrepati dan po pojedini, dan po tem, ker smo pogledali preveč globoko v kozarec, kar se zgodi več kot enkrat v celem veselem decembru, povedano po pravici. Torej, ne si odvzeti tega užitka, ampak dajmo uživati na prav način. To pomeni, ne da rečem, zdaj pa ne morem več, sem delal do konca v službi in zdaj grem in na off in na mrtvo in ne, ampak imejmo se radi. Bolj, ko bomo mi taktično prelisičili ta moment, bolj bomo mi tudi kanalizirani in lepše bomo prenašali stres službe oziroma dela. Tako da kaj jejmo? Veliko sadja dopoldan, popoldan jejmo veliko zelenjave, pijmo kurje meso oziroma kurjo juhco, izvajajmo kopel iz njivske preslice, to nam bo pomagalo odvajati toksine. Tisti dan, kadar imamo zvečer pol ta date, da imamo zvečer to srečanje, dajmo spiti 3 litre vode čez cel dan, tako da bo telo lažje, bo polno vode, se bo lažje čistilo. Naslednji dan isto, lahko pijemo tudi vodo z limono, noben problem. In poskrbimo, da bo ta športna aktivnost, da gremo ven na hitro hojo, na sprehod, idealno vsak dan 30 minut, vsak drug dan, vsak tretji dan in šoma, da dejansko poskrbimo tudi za športno aktivnost. Vse to, kar bomo dodali po malem, tem perlice, nam bodo pomagale, da bomo lažje šli skozi praznike in pol tudi zasijali lepše v novo leto. Erika, hvala lepa za te nasvete, srečno novo leto tudi tebi in upam, da tudi prihodnje leto naredimo kaj dobrega za naše gledalce. Hvala lepa tudi vam in srečno.